Dober dan. Kaj pričakujem? Oprostilno sodbo, ker nismo nič storili. Dobar dan. Vaša pričakovanja iz posebnega. Očekujem to, da bom izvedel, kaj sem povedal. Včasih ste dejali, da niti na toaletni papir niste vplivali pri fabriki. Ponavljam, ponovim, potrdim še enkrat, ja, ja res. Dobar dan, kako se počutite, kaj danes pričakujete? No, vse skupaj je politično-tožilska farsa. Kako naj se človek brani, da ni bil nekje neugotovljenega dne, da ni bil na nekem kraju, ki ni bil določen, skratka. Nimamo možnosti niti vpešniti proceduralnih postopkov obrambe, ker ni dokazov, ki bi jih izločali, skratka, ni ničesa, čista farsa. Menite, da lahko to tudi na tokratne volitve vpliva ta afera? Kakšno je vaše stališče okrog izločitve vašega klienta? Ni bil izločen. Vem, ampak. Sodišče predlogu odvetnika ni ugodilo in se zadeva nadaljuje. Tako kot je predvidel. Dobro dan, gospod Janša. Komentar prva obravnava je za vami. Sejo senat zbran. Kaj še kako pričakujete, da bo to sojenje trajalo? Prva obravnava se sploh praktično še ni začela. Torej se bojim, da se bo ta farsa vlekla dolgo. Sodnica je ravno kar po zaključku te obravnave dejala, da ne računa, da bi se obravnave odvijale dan za dnem, ampak enkrat na teden, se pravi, boste lahko spremljali tako televizijsko nadaljevanko. Jaz sem sicer naročil odvetniku, naj ne naredi prav nič v zvezi z postopkom, kar bi kakorkoli zavlačevalo obravnavo, vendar pa gre za neke osnovne pogoje, ki morajo biti zagotovljeni, da se lahko kaj slišimo in tukaj ti pogoji niso zagotovljeni. Odpirajo se podobno vprašanje kot 23 leti na vojaškem sodišču, se pravi primernost prostora za sojenje, primernost prostora za spremljanje strani javnosti, neustrezni pogoji za odvetnike, spisi v tujem jeziku,
neprevedeni, ponovno se odpira vprašanje, v kakšnem jeziku sodijo slovenska sodišča in odpira se vprašanje, po kateri zakonodaji se lahko pridobivajo dokazi, ki jih slovenska sodišča uporabljajo. Tukaj gre za neko očitno nasprotje z ustavo, ampak to, vsaj kar se mene tiče, ni ključen problem. Ključen problem v zvezi z tožnim predlogom proti meni je, da mi vsebinsko ne dopušča obrambe. Jaz naj bi neugotovljenega dne na neugotovljenem kraju, na neugotovljen način dobil ne nagrado, kot zdaj pišete, ampak obljubo nagrado. Jaz pravzaprav ne morem dokazati, ker sem bil neugotovljenega dne na nekem neugotovljenem kraju, ki sploh ne morem braniti. Tako da je ta tožni predlog popolna farsa in popolna absurd. Tako da tudi tisti, ki so ga vložili, seveda ne računajo, da bodo to zadevo pred sodiščem dobili ali pa da bi jaz obsojen. Računajo pa na to, da bo to dolgo trajalo, da bo vsak ponedeljek tukaj 50 kamer, kot jih je danes, ne, da bodo slike mene in ostalih, ki sedimo na zatožnih klopih, pač pripravljale slovensko javnost in da bo to imelo nek učinek. Poleg tega pa mi to jemlje čas. Jaz imam veliko dela in vsak ponedeljek se da tukaj pomeni, da imajo moji politični tekmeci veliko prednost v tem času, ko je koalicija razpadla. In tudi to, da se je sodnica odločila, da skliče oziroma začne to sago ravno zdaj, je zelo nenavadno, kajti kot veste smo vsi zahtevali, da se to sojenje odvija prednost. So zato zakonski razlogi. To zakonito zahtevo mojega odvetnika je sodnica zavrnila. Potem pa je včasih, ko je odločitno, da je koalicija razpadla, vseeno sklicala obravnavo. Enkrat je skratka začutila potrebo po prednostnem sojenju, čeprav stvar ni prišla na vrsto po sodnem redu, kot je na tem sodišču. In naslednja stvar, ki kaže na to, da se trudijo zavlačevati, je dejstvo, da so v ta paket vključili gospoda Wolfa, ki je v Kanadi in v slabem zdravstvenem stanju. Niso pa vključili gospoda Cekuto, ki je očitno edini iz Slovenije, ki je tukaj res dobil denar. Vendar pa proti njemu postopek na sodišču še ne poteka. Gospod Wolf je danes manjkal, za naslednjič se ne ve, kdo prišel. Sodnica ga ni izločila iz obravnave, zaradi tega se sploh danes ni začela. Čeprav bi lahko kadarkoli zaslišan vsaj kot priča, na enkrat bo že prišel. Tako da je vse kaže na to, da je velik interes, da se ta saga vleče čim dlje, da nam zame čim več časa in da se v tem času omogoča čim več medijskih manipulacij. Ali torej ocenjujete, da bo to sojenje, na katerem že pravilo sojenje desetletja, imelo posledice na vašo politično karjero, na zadnje pojavljate se tudi v vlogi morebitnega novega mandatarja? Kot sem dejal že prej, preden smo šli v to stavbo sodišča, je to politično-tožilska farsa. Absolutno gre tukaj za politične motive. Na mojem Facebooku je danes ponovno objavljen obtožni predlog. Vsak si lahko sam prebere, kaj mi tožilstvo očita in vsak lahko sam ugotovi, da se pravzaprav pri temi očitki ne morem braniti. Tudi obravnava je tako peljana, da stvari ne morejo potekati hitro. Od tega, da odvetniki niso imeli niti mize, niti stolov, do tega, da se vključi v postopek napačne ljudi, ki potem na sodišče enostavno ni tiste, ki bi jih pa morali moje mnenje vključiti in so dejansko dobili denar po Sloveniji, pa so pravzaprav izločeni. Torej, mislim, da tukaj dejansko tisti, ki so režirali so zadevo, niso veliko stvari popustili slučaju, tudi to, da so priredili že leta 2009 posebne tečaje za vse kazensko pravne sodnike na Ptuju, kjer so predavali pač znani režiserji ali pa so režiserji te afere, gospod Kos, gospod Kečanovič, gospod Prah. Kažemo to, da je celotno sodstvo v Sloveniji bilo pripravljeno. Postopki tečejo tudi v Avstriji, na Finskem. Kaj vam pričakujete? Ne, v Avstriji, ne na Finskem ni vložene nobene obtožnice proti meni, ni nobenih pogojev za to. Tako kar piše avstrijske obtožnice, ker sem je slabljen za
pričo in se nanaša name, je pač dokazljiva laž in jaz bom z veseljem to zavrnil in upam, da bo tudi tam čim prej prišlo v svoje in da ne bo trajalo, da ne bo organizirano, ker televizijska saga so to vse. Gledal sem se vaša izjavo. Prva obravnava je končana, komentar. Ko sem prihajal na sodišče, ste vprašali, kaj danes pričakujem. In odgovoril sem kot prvo, da nič posebnega, to se je popolnosti zgodilo. No in kot drugo sem odgovoril, da morda bom vse to izvedel, česa sem v resnici dolžen. Je ti do danes, moram pošteno povedati, še vedno in ne veste, vem. Veste zdaj? Ne, po te obravnavi še ne vem. Tako da, to je moje glavno pričakovanje od druge obravnave. Vaš komentar, ko se boste vzadevali? Samo obravnave prve. Veste, kaj mi je najtežje? Da tožilstvo nima toliko denarja, da bi prevode plačalo. Jaz, ki sem pa v mojem življenju 2 milijona evrov dal davko za to državo, pa tle sedim in ne morem delati, ogrožen sem in podjetjem, zgubljamo posel po svetu, ker sem kriminalc postal, ker ste me vi lansirali v svet kot kriminalca, nisem pa storil ni ene malenkosti protizakonite. Hvala lepa. Še vaš komentar? Zdaj se ste sami ljudi, kaj zakomentirati. Kak? Tako se boste zagovarjali v nadaljevanju postopka? Je da ni kriv. Še kaj? Thank you.